Evo, zdaj smo prišli v Čemaževo deželo. Tele listke naberete, tele ni nobenega podleska. Tole sam Čemaž. In tole naberete, pa daste, zmiksate, solite pa olje in imate v kozarcih za kumarce. No, tle so pa naredili celo štalo. Pri mojem vodnjaku so naredili celo štalo oziroma izviru. Za teh 10 smrek, ko so jih ven odpeljali, so mogli skoraj avtocesto narediti. Važno, da so dobili ven tistih 20 hlodov. Tle je vse vun spipalo, bi rekel Štajerc. In so mogli priti s velikim traktorjem, a ne. To je denar, veste. To je nekaj denarja. Tlele sem imel izvir, pa so mogli ene dva drevesa rešiti. No in zdaj takole, ne, s tem mojim izvirčkom. Voda je še, drugače pa avtocesta zdaj, no. Ajde, živijo.